Dobar dan. Ja se na politiku nečine spoznam, ker sem večkrat dokazal, da to me prašajo, zakaj sem prišel. Z več razlogov. Prvi je bil, da sem bil povabljen, drugi je zato, da je tudi v nekoliko slabših časih bil prav s tistimi, s katerimi sem bil v dobrih časih. In tretje, ker verjamem, da bi pozitivna Slovenija lahko spremenila Slovenijo, ker kar v Sloveniji manjka, je optimizem, preveč je pa inavščine. Hvala.